To je Grajski trg 7 in na tem mestu lahko danes naprej med 9 in 17 uro oddate svoj glas tisti, ki se referenduma o arbitražnem sporazumu ne boste mogli udeležiti v nedeljo. Druge možnosti predvsem ta, da lahko volivci tudi glasujejo izven kraja stalnega bivanja, vendar se morajo do četrtka prijaviti na svoji okrajni volilni komisiji, izraziti to željo in okrajna volilna komisija posreduje njegovo zahtevo pač na volišče, kjer bi želeli voliti. Na tem mestu bodo lahko v nedeljo glasovali tudi invalidi, vendar se morajo za to predhodno najkasneje do četrtka najaviti na upravni enoti. Glasujejo pa lahko na klasičen način oziroma ta standardni za glasovnico ali pa po elektronski poti, seveda je pa pomoč na volišču zagotovljena, če bi se za to odločili. Poleg tega pa je mogoče glasovati tudi na domu. Tudi za to obliko glasovanja se je treba prijaviti najkasneje do četrtka. Volivec mora za predčasno glasovanje predložiti osebni dokument in podpisati posebno izjavo. Danes ste že prišli na volišče. Zakaj ste se odločili za predčasno? Ja, ker me za vikend ne bo tukaj. Sem hotel svojo obvezo urediti. To je super pomembno, ker pogosto ljudje hodimo kam na vikend, potem nam ni nedelja v redu. Ne? Sicer predhodna glasovanja in volitve običajno obišče približno 1200 volivcev, kar predstavlja odstotek celotne volilne mase.